zadnje leto tudi organizirajo pogovore v stripu in sicer jih vodi Zoran Smiljanić, ki je bil tudi že gost v Mestni knjižnici Ljubljana. In ko je pred dobrim 2 meseci za gosta Igorja Kordeja, ki smo ga tudi že gostili v Ljubljani, je po predstavitvi meni žena rekla, takole se je treba pripraviti na neko predstavitev avtorja. Namreč Zoran Smiljanić je vse živo potegnil z interneta dol in je 10 minut bral zgodovino Igorja Kordeja, do Nazra ga je slekel bral. In jaz sem pa rekel, ok, tako da veš, da sem porabil dosti časa, poglej, imam blonk listke, sabo, vse, sem se pripravil, da ne bo žena rekla, veš, mislim spet, da jaz le nekaj improviziram. Je pa nekaj, no, pravzaprav, jaz čez meri raj večkrat improviziram, zaradi tega, ker se da pač na Google vse te zadeve prebrati, ne. Jaz pa raj vse večkrat bolj preko bolj en tak odnos probam vzpostaviti, ne, tako da pazi se v Šidu, kaj te čaka do nas. Vse en malo takole na kratko, to se pravi, ilustrator, rojen leta 1969, diplomiral na Akademiji za likovno umetnost v Ljubljani, tukaj bolj piše, kaj si vse prizadevaš, ne. Ampak jaz bom vse to preskočil, zato ko je šla pol, ampak tle potem pridejo pa zelo zanimive zadeve, nagrade. Tudi to preskočiš. Ne, ampak posluši, pisem, saj si očitno tele svoje stanovske kolege mogel precej slabo voljo spraviti, se zadnja leta vse nagrade ti poberaš. Tako pa čez dober si dober, ne? Ampak na brzino, Smrekarjeva plaketa leta 2000-2002, Levstikova nagrada, priznanje Hinka Smrekarja, Kristine Brenk, verjetno je še cel kup tele spuščenih, ker mislim, da sem tole iz malo starejše neke tvoje biografije potegnil. Čestitam, dobro ti gre od rok. Hvala. Zgovorom pa nis preveč. Ne več me vprašaš? Ja, sem mislil, da ti nadaljeval tle. Ok. Ja, ne, pač delaš pa eno. Ja. Likovna akademija, kaj pa pred tem tudi šola za oblikovanje? Ja. Kar dostva se v bistvu striperjev prišlo iz te šole, ne? Ja, ampak to samo po sebi nič ne pomeni. Še nekaj, da ne bom pozabil, no čistko, nekje sem prebral, da če ne bi se ukvarjal z risbo, z ilustracijo, da bi bil mornar. Ja, to pa bi bilo še zdaj. Kaj te pa to potegnalo? Ja, tako, ker tam ni kaj tako veliko razmišljati, kakor moram tle razmišljati in pol, veš, tam je treba samo delati, pač štrike vezati, gledati na horizont in tako naprej, to je super, ne. Tle treba pa skozi nekaj gruntati, pa gledati, pa razmišljati, pa kombinirati, vse te stripe, te ilustracije, tam pa to samo gre, ne. No, ampak pravijo, tako ni vsak za delati, ker še more tudi misliti, ne? Ja, jaz sem oboje rad delam, mene je oboje všečno in mislim ti delati, ampak mornar je bilo super. Potem akademija, ne? Tam si pa nekaj menjal, če sem si prav zapomnil? Ja, jaz sem na dizajn hodil najprej 2 leti, pa me je pa tisti malo presedati začel, zato ker takrat še ni bilo teh toliko množično porabe računalnikov in se vse dela na fotokopirce in te zadeve, meni pa škoda čas kratiti s tem, da te stojiš v vrsti za skopirati razne ilustracije in te stvari. In pa se še pa raje, pa nismo toliko velike risali, jaz sem pričakoval, da bomo velike risali, pa tam smo pa bolj se pravi fotokopirati, pa v vrstah stane za fotokopirati. Pa so še pa slikarstvo nazaj prvoletnik risati. Slikarstvom se še kaj ukvarjaš? Ne. Torej, več ali manj ta... In prosti, moram reči, da je dobra odločitev, zato ker tle sem se vsaj navadil narisati en in isti ksihti iz različnih zornih kotov, z različnimi grimasami, v različnih čustvenih stanjih in vse te zadeve. Kar vidim, da je problem, mislim, to je težko narisati, da ti, ne da sam da bereš tekst, pa da je to Franci, skozi isti, ampak tudi da vidiš, da je to za
različnih, se pravi, v različnih govorici telesa, a veš, po različnem položaju glave. To mi je recimo strip zanimiv ravno zaradi tega, da lahko preizkušaš določene tako zorne kote. Ja, vse to pravijo, ne, da največji problem je nos, ušesa pa prsti, ne. Se ti že zdaj zgodilo tako, kad ostim risarjem stripa, da si narisal 6 prstov? Ne, tudi 3 nisem narisal, to že znam šteti, ampak... Ne, a to si slišal, da je to precej pogosta napaka? Nisi slišal? Ne, nisem. Ja, no, jaz se pogovarjam takole, da tudi dosti striparjev poznam in pravijo takole, recimo, da se dosti odloči, da rišejo 4 prste, to je recimo Disneyva finta, ne? Ja. 4 prsti, ker je dosti lažji, ne? Ampak, ko imajo nekje v podzavesti skozi, ne, da ne bo kaj falil, da je pa dosti 6 prstov rišejo. Ja, ne bo ja dosti. Ja, to vsak slučaj veš, ne? Ne, res je to prav zanimivo, ne? Ja, no, recimo, in ko si to končal, kako si pol padel tukaj noter? To je bila želja odprej slučajno? Ma ne, veš kaj, se že cel faks tam narisal tudi za studio marketing storyboarde, ne? To je v bistvu zelo podobno stripu, ne? Vse te reklame, ki so bile potem narejene za Radensko, pa nekaj so oni vse delali, sem vas mogel zrisati, da so oni potem kazali. In to je bilo treba v nekih kadrih narediti, recimo v 6 slikcah si narediti 2-minuten spot, ne, recimo. Z vsemi temi tipičnimi pogledi in to sem nastrisal. In pol sem pa kar nekako zdrsnil v ilustracijo in strip pa zdaj v zadnji čas vedno bolj. Prebral sem, da, no vidiš, da sem se o Orenku zanimal. Ja. Vedno začnem prebravati. Če skaj ne znam odgovoriti, kaj Ja, nekaj, mogoče celo vem, kaj nosiš. Res sem te naštudiral. Ampak ne samo ilustracija, zdaj praviš tudi strip zadnje čase, ampak lutke. A ja, no dobro. To je pa bilo tudi še en hobi, ali kako? Ne, to zdaj pa tudi, se pravi, z februarja, konec februarja sem v Mariboru, v Lutkovnem delovišču Maribor, ena premiera je bila, igre od Daneta Zajca, Petelin se sestavi, zdaj izgleda novo poleti v Splitu nekaj delal, tako da tega je tudi vedno več, no, pač tako je, če te ljudje vprašajo, pa reče, pa dajmo probati, ne narediti nekaj, ne. No, dajo ti mera, ne? Ja, ne dajo miru. Ampak, poslušaj, jaz vidim, da si hiperproduktiven, ne? Tlele je en star spisek tvojih slikanc, pa tega je cel kup. A imaš približen v glavi, kaj šteješ, vodiš rezultate, recimo? Ne. 22 za slikance proti stripom, ali kaj tazega, ne? A ja, veš, zanimivo, ne, to je pa res, ja, to je fajn, pa bi na borzo opesil gor, da se se fot. Ja, stave padajo, pa če už nekaj jače. Ja, veš, to pa je dobro ideja. Nimaš v glavu približen koliko slikance, recimo? Vsekakor so slikance moj favoriziran, no. Ja. Ker tam vidim, tam se mi zdi, da lahko več stvari povem, bolj mi paše sam medij, ne. Več časa se lahko z eno posamezno ilustracijo recimo ukvarjam, ne. Strip je ne tako, da imaš, da vlečeš neko, veš, je čas zraven, je drug medij, ne nazadnje, veš. Slično, ne pa isto, ne? Ja, podobno je, no, ampak vsak ima nek svoj jezik, ne. In se pravi, slikance nekako se mi zdaj še vedno ta glavna zadeva. Ali si boš kao to vmes glasbo, kaj? Da nota zadremala, da ker cek ni bila tako vžeta. Ja, koliko štikljcev vmes naredimo? 3-4, možda. Prav, ne, vsak še nekaj zmatem, ko začel podbrisati vidla. To sem te hotel še vprašati, gledajte, recimo tole zdravnico, ki si delal za Prešerna, ne? Je bila to, kaj... On me je poklical. Ja, sem slišal, ne rekel sam. A si rabo tukaj kaj več se pripravljati, recimo, ali pa pravzaprav, ali se moraš za slikanco kaj dost pripravljati, približen, koliko, pa če za to več? Ja, zadnjih par let so se mi tako nekako te stvari začele dobivati, taka, bi rekel, naročila, ne, mislim, grozno
kjer pravzaprav tudi sam želim, da se več časa s posameznostjo ukvarjam. Recimo od te prve vojne, ko bo zdaj šla slikanca v prvi vojni, kjer sem recimo obšel muzeje, arhive in tako, pa govoril z arhivarji pa s temi ljudmi, zbiratelji. Pri Zdravljici je pa bilo tako, pravzaprav sem veliko časa, ker je zelo dolgo časa nastajala, veliko časa sem porabil za to, da sem se otresel vseh teh nekih, vsi imamo neke Zdravljice v glavi od osnovne šole naprej, ko še ni bila himna, pa no, zdaj pa, ko je himna, in neke približne slikce, kako ne bi se pravi Zdravljica izgledala. Zdaj, veliko časa sem porabil za to, da sem si nekako izumil koncept, kako ne bi teh 8 kitic izgledalo skozi, se pravi, to knjigo. Tako, da se veliko pripravljam, ne nazadnje tudi za te stripe pripravljam precej, zato, ker me enostavno materija me zanima, tako malo se poglabljati, brskati v stvari. Jaz žal imam sabo te Zdravljice, vsekakor pogledajte si to zadevo, ker je zanimiva. Uporabil si pa noter v bistvu znane Slovence, zgodovinske like. No, to je bila moja, to je bil del tega koncepta. Jaz sem nekako, zdaj, če bi samo ilustriral striktno, samo kaj je Prešeren tam na pletu, te zadeve, bi bila stvar, bi bila tako, malo neopremljiva, tako čudaška bi bila lahko. Na nek način sem s temi osebami probal narediti prizemljiti, kako bi rekel, veš. Življenje v njih. Ja, življenje, neke osebne, bi rekel, osebne biografije, teh ljudi, ki so meni pomembni, tudi meni pomembni, pa tudi širše pomembni, ker so bili svetovljani, znanstveniki, pač ljudje, kakor se zagre, za moj občutek. In to, se pravi, to sem se pač spomnil potem 3 mesece pred, da bi mogel stvari oddati, da bi bilo pa dobro vplest nekaj živega, da ne bi govoril samo o ljubezni, materinstvu, prijateljstvu, sovražnih, sosedih in tako, ali pa z nekimi konkretnimi osebami, zgodovinskimi, potem to zasidram, pravzaprav tekst zasidraš. Ne, sej, meni je bilo zato zanimivo, ker začetka, ko sem gledal, imel si to razstavo nekaj v Cankarjevem domu, Ja. In ko sem gledal, začetka nisem porajal vse to, kaj je noter, ker sem šel prehitro skozi. Ja. Potem, ko začneš pa sliko gledati, najdeš pa marsikaj noter. No, se to je tudi namen, pravzaprav, da to spodbuja k novičnim gledanjem. Ja, torej, idejo tukaj je dal urednik mladinske knjige Andrej Ilc, ampak kad je potem v bistvu čist proste roke. Ja, malo smo se pogovarjali tudi z likovnim urednikom, kako bi to naredili, pa sem ene skice prenarejene, precej skic prenarejenih. Sam si pravim, a veš, to gre v bistvu gre za napitnico, gre za slavljenje, ne letine, se pravi, berba, trgatve, tako, ja. A veš, zdaj, da bi vseh 8 kitic samo slavili, kako je vino fajn, pa bi mogel še minister Zamke napisati zale, a veš. Mogoče za naslednjič, če še kdaj to ilustriral, ideja ni slaba, pravzaprav. Dobro, kako je to, nekaj si še hotel? No in zato, da sem se tudi temu, tem nenehnim ponavljanjem, veš, vina in temu malo izognil, sem pa vpletel ljudi, ki so pač znane osebnosti. Okay.
Moj planet To pa še zdaj. in Kekec. Ja, mislim, moj planet še zdaj... Da sprot mečkam, ko si boste pol gledali, ne, sej spodaj tudi piše, kje je bilo kaj objavljen. Ja, kar sem videl. Ja, in tole si rekel, da traja že kar dolga leta. Ja, to je v bistvu ta od začetka te revije, ki je zdaj kaj? Koliko je zdaj? 7 let. Ja, no. Od takrat pravzaprav že teče strip, sicer ne v tej, bi rekel, v tej, s temi glavnimi osebami, ampak strip obstaja, 4-stranski strip za, se pravi, kontinuiteta teh 7 let je upravljena. To je mesečnik, ali kako je? Ja. Mesečnik, ja. Čist po tvoji ideji, ali imaš se... Ne, mislim, scenarist je, njeni napiše scenarij, jaz pač izrišem in to je to, ne. In so zelo, moram reči, da zelo lušne zgodbe. Good. Potem pa, recimo, še 3 stvari imam jaz samo, bomo tole kar malo podprli. Tlele, Evald Fliser, pravzaprav vidim, 2-krat sta sodelovala, tlele si mu nekaj ilustriral, Čarovnikov vajenec, to ne bi bil najbolj prodajan slovenski roman po 2. svetovni vojni. Drži. Drži. In torej sicer je to nek, kaj lahko temu rečemo, hibrid med knjigo in stripom, ali kako bi to imenovali? Kaj bi to bilo? Kako se to? Grafik novel, recimo, v angleščini, ne vem, kako bi to pravzaprav... Ajde, recimo, ilustrirani roman. Ilustrirani, dobro, ilustrirani, tako. Ampak tukaj me pa res Firbec matra, ne? Recimo, avtor je imel knjigo postavljeno, kdo pravzaprav je določil, kje bo recimo knjiga, kje bo strip? Najprej sem ga mogel nahecati, da se bo to sploh spustil. To je bila tvoja ideja? Ja, to je bila moja ideja, ja. Sem rekel, da nemo nekaj narediti, ne. On je imel tega Čarovnikovega vajenca, jaz ga tudi takrat še nisem bral, pa sem ga pač mogel tudi prebrati parkrat. In meni je, recimo, prva ideja, strip lahko tam funkcionira, kjer je recimo dialog, kjer so osebe in tako, da je zanimiv. Tako da tam sem izbiral tiste scene, ki so pač, da lahko nekako z neko kontinuiteto spremljamo tega glavnega, njega pravzaprav, skozi celo knjigo. In jasno, če pa je še kaj zraven povedal, skupaj s tem svojim mojstrom, ki sta hodila, pa še to boljš. Tako da tam, kjer je bil, se pravi, kjer so bili dialogi, ker dialogov v tej knjigi ni velik, veliko razmišljanj, nekih notranjih monologov, ni pa dialog, ni pa pogovor. In jasno, jaz sem vse tiste pogovore, ki so bili noter izkoristil prav za ta strip, da sem naredil strip po oblačke. Je zadovoljen? Ja, no, on se ne more, z stripom se on ne more nekako identificirati. Ja. Tako da, po moje, nisem zadovoljen, indiferenten od tega. Pristal je, da se je zadeva objavljala? Ja, tako, bolj zato, ker je to ob, predstavnici knjige. Ja, no, če bo koga zanimali te knjige, lahko danes tudi nabavite, da vam jih podpiše. Po 5 evrov, recimo, ker je šla takrat v času Ljubljana svetovna prestolnica knjige. In potem, ja, cel roman. Cel integralat, mislim, tako kot je, nobenih krajšav in redakcij nismo delali. Tukaj noter? Tukaj so pa njegove kratke zgodbe. Nisem malcev, tudi tega ne moram videti. A ja, nisi? Pa ni videti. Ja, veš? Hoče, da shujšam kolegi. Ja, da boš za bikini. Težka bo. Tole bi vam še pokazal. To so pa njegove kratke zgodbe iz Afrike. To zgleda pa takole. Evo, no, te rekel, da vas zapostavljam. Isto, torej, si prebral nekaj njegovega ali si prav šel potem iskati? Ne, tle je bilo pa zelo, bi rekel, ne vem, kako ne rečem, kavbojsko.
Jaz sem vzel njegovo knjigo z kratkih zgodb, ki so išle že, ne vem, recimo 30-40 let nazaj, kratke zgodbe iz Afrike. Zdaj, noter so bile, recimo, jaz sem jih izbral potem 6 teh kratkih zgodb, ki so se mi zdele dramaturško, vsebinsko in ne vem še kako zanimive, ker niso vse zgodbe bile zanimive. Ne? Ene so mogoče preveč bile take razmišljujoče ali pa iskal sem tiste, ki sem videl, da jih bom lahko prevedel v strip. Ampak, torej, on te je zanimal kot avtor in potem si šel zgodbe iskati, ali si že poznal te zgodbe? Ne, te zgodbe nisem poznal. Nisem niti vedel, da je on v Afriki kdaj. On ima bolj tam tiste, kaj vse, Polinezijo pa tam okoli, ne. Da bi bil pa v Afriki, pa ne. No in zdaj so se mi pa ravno prav dolge, veš, niso bile predolge, kot v tem smislu, ne. Tako tudi vedno vsaka zgodba je bila nek catch, nek zaključek tak, zelo nek tak obrat na koncu. In to mi je bilo zelo všeč, to je prav kliče po stripu pravzaprav, ne. In sem mu predlagal in je bil takoj za to in potem sem pa enostavno vzel knjigo in začel rezati ven, veš. Tiste, recimo, od izseki ali pa stavki, ki so mi zanimivi, ki so mi všeč, sem jih enostavno prepisal ali pa vzel iz knjige ven, a veš, ostalo pa dorisal, no. Tako da zgodba nekako teče. Ampak risarsko si pa vsako zgodbo nekaj drugačno naredil? Ja, seveda. To je bilo namerno? To je namenoma, seveda. Končno vsaka zgodba je drug organizem. Ne moš vleči pole ne. Ne, pravim tako, stilsko se precej razlikujejo med sabo. Si hotel že čist, da se tudi likovno vidi. Ja, tudi risarsko, da se loči, tako, ja. Da rata neka taka celota. Je bilo to še kje druge objavljeno ali samo ne, to je tle direktno v albumu. To je to, okej. Potem imamo pa tukaj, to so tele tablete, ki jih boste naredili? To je to, ja, te znatine. To sem jaz kar sam naredil, pa da printati, pa tala okol, ne, kaj ne rečem. Da ne treba davka plačati. Ja, ne. Ne, sej to je v bistvu si naredil kot reklamo zase za Totalo prijatelj in tako naprej. Ja, tako bolj to, ne. A veš, da so skupaj nabrani, da ni to raztreščeno posod. Torej, to naj bi bil prvi del trilogije Trbovlje, Bohinj, Ptuj, a sem se... Ljubljana, ja, zdaj bo Ljubljana, ta tretji. Se dogaja tukaj, tle, okoli. Ok, Ptuj pol odpade, ali bo zdaj štir zgodbe? Ja, ne vem, zdaj, ker Ptuj imamo, itak je scenarij prašno napisan, ampak... Torej, drugi del trenutno izhaja v Mladini? Ja, to pa tam letale, pa tale, Bohinj, to pa zdaj lista. Bohinj in tole tablo... To šuter prebral. No, da zdaj ne veste, ne. Lahko komu odkrijete že, kaj bo jutri izšlo v Mladini. Tako da, boste med prvimi. Fino, spet si spremenil, če lahko rečem, da je ta črno-bela, no, čeprav črno-bela, recimo, ne pa potem kolor. Mečkan, torej, rad eksperimentiraš. Ja, normalno, sej strip je prav namenjen temu, ne. Ja. Vse je temu namenjen, da eksperimentiraš, ne. Ne, zato, ker eni se pa držijo, več, mislim, če lahko rečem, so kot fjakarski konji cel življenje riše eno in isto, ne. Jaz ne moram tako delati. Ja. Ampak, torej, tudi drugač sem zasledil, da uporabljaš razne praskanke, trganke, mesenke. Tudi po snegu rišem, sem kakaj mi polsko povi. Ja. Probimo čim hitreje objaviti pol tisti. Ja. V skrinjo. Nekaj, ja. Kaj še pravzaprav od teh stilov, no? Če nam to lahko malo poveš, ti obvladaš v bistvu cel kup teh raznih stilov. Ja, seveda. Zato, ker, a veš, vse kaj, mislim. Tudi ona dva ne igrata samo enako mala. Ja, ampak igrata pa kitaro, ne pa 20 raznih inštrumentov, ne, ti pa, se pravim, tam, ker sem prebral, kaj vse počneš, ne. Ja. Edini nisem prebral še, kako vem, riše mala s kravim repom pa take. Vse ostalo uporabljaš, ne.
Ja, seveda, vse, kar nekako, a veš, mene to najbolj organsko, zato, ker so zgodbe drugačne, veš, ne moreš nekje, ne vem, narišeš eno zgodbo, ki je zafrkljiva, ne moreš jo na resen način narisati, ne. Je treba tudi v sam stil vplesti neko duhovitost, v smislu tako, kot, ne vem, da bi z jedinim moljem risal, recimo, da se mi na pamet prišlo, ne. Ja. Puščati tiste madeže take, a veš. Ali pa ne vem, tako, to mi je zanimivo, ne, malo raziskovati tako, ker tako, mislim, to mora biti živo, to je živa materija, to ni nekaj tam mrtvega. Za ta strip pišete scenarij tvoja žena? Ja. In kako to zgledate? Ona res napiše, Ne, ali je jaz to sem kar celo tako? knjigo, ne, jaz sem že celo knjigo narejena, praktično tako kot snemalna knjiga, ne. Ja. Se pravi, dramatizirano, osebe, kaj rečejo, dialogi so, ne, prizorišča in potem se riše. Ne, zelo različen je, kako recimo dela scenarij, ne? Ja. Scenaristi nekateri pravzaprav praktično že cel strip zrišejo, ne? Ja. Tako da ga recimo potem risar samo mogoče kakšno figuro obrne kakorkoli, ne? Nekateri pa čist samo dialog, ne? Ja. Zanimivo je, recimo, meni prihajajo ljudje v trgovino pa rečejo, ti posluši, ne, kako je to, jaz bi tudi to rad delal, pa ne vem, ne, kako to gre, ne. A mi lahko koga svetuješ, da mi kdo to pomaga, da mi to malo razloži, ja, pa vsak drugač dela pravzaprav, ne. Ni nekega pravila tukaj scenarist risal, ne. Ni, vedno manj je pravzaprav teh pravil, vedno bolj se kršijo na nek način, ne, ja, veš. Zelo, se pravi, te meje med različnimi mediji so vedno bolj zabrisane na nek način, ne? Vedno težje jih je vzdrževati, ne? In strip, kaj pa je pravzaprav definicija stripa? Ne vem, dve slikci v povezavi, ampak v bistvu se pa itak med njima dvema zgodi, ne? Tukaj zdaj že Eisenstein je rekel, ne? Ne, se pri te definiciji stripa pravzaprav, jaz mislim, so kar velike težave, zato ker različni ljudje drugačno gledajo. Ne? Zdaj naenkrat, ne vem, še najbolj približno mogoče več slikc v vrstnem redu, ne? Ki so povezane med sabo, ne? Potem pridemo pa do ene težave, ne? Tekst. Ne? Ja. Eni pravijo, strip mora imeti pač oblačke, kjer piše oblačkih, če tekst spodaj je slikanica. Ne? A, ti si slikanica. Recimo, ne? Ampak kot termin slikanica tujina praktično ne poznam. Ne? Pa če bi gledal tako, ne, najbolj znanih stripov svetovnih je Princ Valiant, ne, kjer je povsod tekst spodaj, ne, je to strip, ne, ni slikanica, ne, tako da je prišla pol ven ena nova definicija, če prevladuje slika je strip, če prevladuje tekst je slikanica. Kaj bi ti rekel, recimo? Težko, ne? Ne vem, nič ne bi rekel. Ja. Tole pa za cvek, veš. Da te mi malo plamke pokaž, tvoje. Ne, čist druge stvari gor, ne? A ja, to. Imam med drugim tudi kamor odnoči za večerjo, ko pa tediš. Čakaj malo, kaj imamo še gore? Aha, no, sicer tole gremo naprej, no, ker smo tle začeli, ker polno pa je ne par takih stvari, veš, da te probam malo v narodni položaj spraviti. No, ko me čaka. Ok, tole tle gor za mano, to je v bistvu strip. Pa to so deli stripa. Deli stripa, ki je visel po hišah, recimo po zapuščenih, kako bi rekel, oknih, hišah v Mariboru, ne? Ja, ko je bila prestolnica kulture, evropska, so imeli eno idejo, oziroma zdravci imeli idejo, da bi naredil tak strip. Zdravko Duša. Zdravko Duša, točno. Ok, se spomnim. Danes scenarist, ja. Da bi naredil strip o violah, pa o teh ultrasih iz Ljubljane, tako pač ta fajt vmesem, ne. In s temi slikami bi pa zapolnili recimo tiste fasade, okenske odprtine in tako po Mariboru, kjer so zevale take lukne, no. Da Maribor ne bi izgledal kot zapuščeno mesto. Kot Dresden 45, ja, yes. V tom smislu, ja. Okay. No in meni se je super ideja, zato te slike so v bistvu velike po 1 kvadratni meter, 2 kvadratna metra, 3 ali več, tam do 30 kvadratov. Ta zadnja slika je bila velika, res, ne vem, 12x12 metrov, recimo, zelo ogromna slika na tistem trgu Leona Štukla. No. To jaz sem to videl, gor, ja.
No in zanimivo, što se je bilo temu, da ko če bi se ti recimo uštevilčene slike in ko bi se ti recimo sprehajal po Mariboru, pa recimo, da bi sledil vrstnemu redu teh slik, bi se ti ta zgodba teh ultrasov pa viol sestavila. No zdaj bom pa jaz to nekako probal končno v neki knjižici izdati, če zate pa zame. No, okej, pa je prišlo do fajta v... Ja, seveda. To je zmagal... Ja, pa tle ni tele ilustracije, so potem pridejo policija, specialci pa tako. To sem vse preštudiral, veš, kakšne čelade imajo, ščite, vse te zadeve so imeli, ne. Pa kdo je zmagal? Ja, prej to Maribor pa poglej, ne. Ne, to te sprašujem za to, na kjer fuzbal nam še ostavo, da jih nam še jaz pasal. Ti, je bila pa za otvoritev nama prav fleta, veš, da otvoritev v Maribor in so prišli, viole so prišli na otvoritev. Pa če ne par jih je bilo tistih stasitih, ne. In so bili prav tako taki kratki, veseli, zanimivi in so pa par stvari povedali. Ki ste jih prej napirpelali, ne? Če ne ste pepali, ja. Ne, videl sem ta strip takrat gor, v bistvu prav, peprat sem imel, nisem rekel dobra ideja pravzaprav. Ne, super ideja meni tako všeč. Ker ne vem, koliko poznate, ne, Maribor je kar en del je, mislim, tiste hiše, Ljubljana je bilo kar dobro zrihtana, no Maribor pač ni tok, ne. In s tem velikim plankam so v bistvu kar dosti pokrili, ne, tistih. Ja, pa tem raznim plakatom so se izognili, nekim plakatom, ki tam visijo, ne vem zakaj, ne. Niso niti bili povezani z EPK-jem, ne, in potem so to noter dali, so bile sprintane na take plehnate plošče, a veš, je kar noter vokensko... Ja, čisto pomerjeno, to sem vedel, ne. Ja, to mi je bilo zanimivo, ne. Okej, tukaj imamo pol naprej spet Bohinj, to je prva tabla. To je prva, ja, tako, ta je prva, tukaj s tem se začne. In že nosečnica gor. Ja, ne. Ti s hitrejško-ameriških filmih, ne, to. V ameriških filmih pride po 10 minutah do ljubezni, ti da že kar nosečnico na prvo tablo. Ja, v bistvu je takoj, ne, veš tam reči. Mi načakamo tukaj v Sloveniji, ja. Tole so pa... To so pa ilustracije z ene slikance, ja, pa sem jih zato namenoma sem dal, ker so tako, ko so se prej pogovarjali, veš, Uživine. taka bela lisa, mejne so, ne veš kako, mislim, probam tako, da malo kombiniraš strip pa ilustracijo, se mi zelo, tako kot mogoče tudi tamne na unem, na čisto zadnjem, kjer pa je prav namenoma skombinirana ilustracija pa strip, ne. Se pravi, junaki z ladje Argo, ne, pač o argonautih, pa o Jazonu, pa o Medeji, pa tako, ne. Se mi zdi tako, a veš, sama zgodba tako dinamična, tako na nek način stripovska, ne. Strip pač dopušča te bolj take surove zadeve, ne, bolj akcijske, ne. A veš, da sem potem enostavno probal to kombinirati, to dvoje skupaj. In še, torej, zdaj v tisku Prva svetovna vojna? Zdaj pa v tisku Prva svetovna vojna, ena slikanca v Prvi svetovni vojni, ja, točno. To je, a sem jaz prav razumel, da to ne bi bila malo zgodba tvojega starega očeta? Ja, ja. Ali bolj kot obešalnik? Ne, to je pravzaprav... S to zgodbo sem začel razmišljati sploh, da bi jo spravil v slikanco, v obliko slikance. In zdaj je pač v tisku, je postavljena in gre pa za osebno dogodivščino med Soško fronto, ko se pravzaprav taka dosti malo metafizična stvar zgodi in v bistvu na ta način ostane tudi živ, pravzaprav njegovi kolegi pa grejo. Meni je zanimiv, recimo, ta Prva svetovna vojna v Sloveniji praktično leta in leto v tem. Nič kaj dosti ne bilo, ne? Res je, ja. Ne, zdaj recimo, kaj ta stoletnica mečkem probajo nekaj narediti. Ampak res pa mečkem, trudijo se, da čim. Ja, dočim recimo v Italiji imaš pa tega poplavo, ne? Ker tudi, ne vem, njim je bilo to čisto drugačno, torej del zgodovine, kako vem, v Sloveniji se je očitno zgodovina dvakrat začela, ne, ta prvič z drugo svetovno, pa ta drugič potem s tole odcepitveno vojno, ne, drugo je pa vse malo tako, ne vem, nič kaj dosti se ne ve, nič kaj dosti. Ja, to je mogoče res, ne, pa na drugi strani imaš pa tako, ko sem se jaz pogovarjal tam,
imaš pa, mogoče je to tudi zaradi bližine fronte, ne, nazadnje, ne, imaš pa cel kup enih vaških posebnežev, ne, ki hodijo z unimi detektorji okoli tam po teh raznih bivših jarkih in izkopavajo ven značke in tako naprej. Ne. A veš, hoče reči, med ljudmi je pa to na nek način živo. Ne. Ja.
cel dan nič risati ob 9. Ja, recimo, da pridem iz otvoritve, pa začnem kaj delati, ne vem. Ja. Tako sem se nekako zdaj zverziral, da si lahek kot pero. Ampak kaj, torej, moraš imeti vsem, imaš roke, ne? Torej, moraš imeti neko samo kontrolo, ni glih tole šala, ne? Ali kako, so v Sloveniji toliko zafrknjeni roki kot v tujini, recimo. Ker v tujini, recimo, če kasni, ne, risar, kaj pa vem, 2-3 zamudi, gotovo, ne bo nič več risal, ne? Ker je že vse temperano. Tukaj, a imaš kaj več lufta, recimo? Ja, nimam. Zakaj? Revija mora izideti jutri, jaz moram imeti 3 dni prej oddana. Kaj? Tle ni nobene romantike težke, ne? Večinoma se stripi delajo pa za revije. Kaj pa, recimo, slikanca? Dobro, slikanca, veš, lahko, recimo je teden, je plus minus, ne? Pa pol itak še pol neka postprodukcija, pa recimo skenerist, malo dlje časa se vzame, veš, pa pol jaz tam preoblikovalcu delava, pa lektorca, pa gre to v branje, pa tiskarje, pa tako tiskarno. Tako da ne moreš, a veš, do ne vem, ure točno veš, da je bo zunaj, ne. Ampak veliko se pa prav ne da balinati, no. Kaj pa recimo kakšni drugi hobiji? Drugi hobiji? Tenis, golf, ja, gobe nabiraš. Ja, ma lej, zdaj, kaj drug hobi? Berem recimo veliko, no. To zelo rad počenjam, da berem, pa kaj je še drug hobi? Kuhaš? Tudi kuham, seveda, ne. Ker vidim, da dosti teh risarjev, to je zanimivo, ne. Vsi so to dobri kuhari, ne, zato ker so večina pač delajo doma, ne. Ne, pa kaj veš, doma so, žene so v službah, ne, in potem seveda, ne, šek, napuj že pripravljen. Perodničke pa je dobro delajo. Ti, a veš, da so res, in to na ognju, veš, jaz jih na špargetu delam, da že ognju. To je super, res. To je pa fajn. Torej, kuhaš tudi in dober kuhar si. No, enkrat drugi rekel, ampak... Ne, bomo enkrat naredili na tekmovanje, v kuhanju, da vidim, ne, zato, ker ostali se hvalijo zelo, veš. Pa ne več s tvojim hujšanjem. Ne, sej, to hoče, ne, jaz se super počutim. Už zdaj ne vidim pri piškotih tamle. Kaj skrit pa, tudi zame. Torej, nekega posebnega hobija nimaš? Imam, mislim, vse me zanima, veš, tudi tele avtočke zdaj zbiram in polka, veš, kaj prej, kakšen zanimiv avtočke. Aha, no, to si mi pravi. Ja, tle sem naredil en avto, ki je bil narejen prvi sovjetski avto, oziroma prvi avto v Sovjetski zvezi, ZIS-110B, ta je blindiran. To je bil za Stalina posebej narejen. Leta 1942 so sprejeli dekret, da bodo naredili avto, 45. po osvoboditvi je že prišel prvi avto iz tovarne v, ne vem, kje so ga delali točno. Duraki, še to se še isti avto pa... Ja, no in potem je tudi Stalin, par jih je Titu, se pravi, podaril, ko sta ga še kolega in v Bistri so, trije po moje, te avti. No, recimo to me zanima, stari motori me zanimajo, vse živo. Veliko je tega, tako da je brez veze o tem govoriti. Ne, ker, a viš, dost risarji vpletajo tudi v svoje stvari noter, te svoje hobi stvari, recimo, ne. Pa kaj pa vem, jaz časih, ko berem kakšno stvar, ne, pa to dela tukaj noter, ne, a viš, ne, in potem, če to opazim, pa da vprašam avtorja, on prav uživa, ne, mater si faca, si opazil, ne, in potem je zgodba, ne, veš, to je pa to. Ja, no, to so te, to recimo strip, a veš, kljub temu lahko držiš rdečo nit, ne, pa še vedno malo izgleda narediš v kakšno stvar, ki je pa mogoče tebi zanimiva, pa ki v zgodbi ni direktno omenjena. Strip je to, ima to možnost, da ni treba, da se zgodbe držiš kot pijan s plota. A veš, in če bo šel recimo te in-boh in recimo Trbovlje, sem jaz zelo znotraj stripa poskušal pletati čim več takih mojih privatnih štosov. Od recimo melodije zvonjenja telefonov, če boš pozoren, boš videl, kjera je tlele muzika. Potem do, kako so grafite po teh prometnih tablah gor delali, veš. Vse maksimalne, vse štose, ki so na voljo striparju, recimo, ko dela strip, ne, vse sem pravzaprav nekako probal
sebe v bistvu vključiti v del zgodbe. No. To sem hotel slišati, ne? Ja, ampak ja, no, evo, si slišal zdaj, ne? Dobro, tle ta avto, kaj, mislim, vse to sem kar veliko, recimo tle, veš, je Ukanc, pa ta piše tle za Rukanc, ne, recimo, veš. To se mi je tako, sem bil prav ponosen sam na sebe, kako sem jaz to besedeno štos najdel, ne. In tako, in pol, veš, razne etikete, recimo po srajicah so zelo zanimive. Una ima etiketo, una ima recimo rdečo obleko iz H&M, recimo, in tako naprej, ne. A veš, to so te detajli, ki meni blazno naredijo, tukaj daš malo popra v juho, ne pa 2 kili, ne. In to je v tem smislu, no. Pa ti je kdaj že, recimo, si naredil kakšno napako, da ti je kdaj kdo kaj učitelj? Da bi kdaj kdo kaj učitelj? Ja, napako? Ne. Tam sem eno stresco pozabil, tam sem to. Ne, Hec je bil... Ker jaz na roke vse tekste pišem. Ja, okay. Hec je bil Igor Kurde, prav, ne, on je hiperproduktiven in dela več ali manj za Francoze in je delal nek zgodovinski francoski strip, ne, in se mu je mudil in ni preveril, enemu Francozu narisal nemško čutilo. To je katastrofa. Mislim, neko češ kdo pa porajtal Francoz nemska čutila. Katastrofa, ja, rekel, si ne sme več tega dovolj v življenju, ne, a je škoda. No, zato sem še za to prvo vojno ravno tudi k tem ljudem, pa po stare fotografije pregledoval, pa so mi še pošiljali, recimo, kdaj so Avstrijci dobili nemške čelade, kakšne so imeli fišeklije, kjere Mangliherce so imeli, skok metki v magazinu. Tako, mislim, jasno, je pa tvoja odločitev intimna, koliko daleč boš v teh, recimo v teh, kaj da rečem, teh zoprnostih šel, ne. A veš, mene je bilo pač recimo konkretno pri prvi vojni zelo pomembno, da uniforme štimajo, da ne vem, da imajo pač oznake, oborožitev, havbice, da so ta prave, a veš, da je to nekako zgledano, da je čim bolj avtentično. Ja, seveda, ne, zdaj odvisen za koga je dela. Ja, no, glej, konkretno ta prva vojna je po moje, jaz nisem ravno tako nekako tarče imel, komu bi to bilo namenjeno, veš, gre za zelo veliko univerzalno temo vojne in preživetja. In to je v bistvu zanimivo in za otroke, in za me, pa za me. Ne, je tudi tako, veš, je zelo odvisen, jaz ga poslušam, ne, v bistvu in od scenarista filma in od risarja, ne. Eni res blazno preverijo vse, kar naredijo, ne, eni pa pač grejo na počas, ne. Ko če se nima to kveze, se to je pravica, ne. Po en stran, ja, ne, po drug stran pa se pravi, koliko hočejo avtori biti res točni v teh stvarih in ponovadi se to splača pol, ne. Je pa tudi res, da določeni pa sploh ne porajtajo tega, ne. Dobro, ampak mogoče delaš tudi zaradi svojega lastnega občutka, zadovoljstva, tudi mene je ta tema zanimala prve vojne, veš, in sem se pač podučil z vsemi zadevami, ne. Je pa res, če so pa stvari bolj take fikcija, ne, tam pa pač delaš, ne. Tako, kot so recimo ti od mojega planeta stripe, veš. To je pač užitek, ne, sam užitek je tle, veš, ker pride na površje pridejo druge stvari, od kadriranja do afnarije, do pretiranih, ne vem, grimas in tega, ne, to je pa spet nek drug, bi rekel, kozmos, ki nima s tem avtentičnim, recimo, ne, nobene veze, nista povezana, ne. In zato je to čist druga tehnologija dela. In včasih v bistvu kaj, je to tudi tvoj filter, da sebe mečkam? Ja, si kdaj jezen, pa začneš pa hops, ne, zdaj pa... Ne, to nisem. No dobro, ne nek jezen, ampak tako recimo, ne? Ne, nikdar nimam kakšnega tazga posebnega čustvenega, ne vem, zgiba, da bi šel lisem, pač delaš, ne. Ja. Z zadovoljstvom. Še to moram povedati, čeprav pa to res nima nobene veze s stripom, ampak bolj iz tabo, ne. Ti si Kraševec, ne? No. Ampak čakaj, zdaj, kako je bilo že, jaz sem večkrat pozabil, drugač, a sem jaz prav razumel, da si bil kot mulc dol, pa se sem vzal, pa... moj fotor je bil od tam, pa imel familijo, jaz sem tam preživel ogromno otroštva, pa v Zagrebu tudi med drugim, no, in tam je meni to humor in govorice, to mi je tako prav všeč, se rekel, da bi bilo fajn tekati nazaj. In pač nekako smo šli nazaj, to je to. Daj nared malo reklame za tvoj kraj.
Ja, On je Senožeč, zdaj. Nared malo reklame. Ja, zastonj bo malo elektrika, ker bodo vetrnice, 40 vetrnic bo recimo. To je antireklama. To je grozno. Čakaj. Bolj nazaj greva. Prva pivovarna v Sloveniji. Prva pivovarna v Sloveniji. Če nared malo reklame, ne? Da novte mislim. Namreč, jaz sem njemu pred časom povedal, ko sem bil jaz majhen in smo se vozili na morje, je bilo vedno rečen, da vem, kako je prišlo do tega, kot da so Senožeče najgrša vas v Sloveniji. Kdo to slišal, ne vem. No, jaz sem slišal, sem jaz to njemu povedal, da je on presenečen. Ampak, vse bi tudi podpisal, ker je res to. Ne vem, od kje je to prišlo, jaz sem si tako zapomnil, ko sem bil tak, ne. No in potem so začela debatirati, pa tam en prva pivovarna v Sloveniji. Mislim, meni je pa to zanimivo, ne, ker... Pa dva gradova sta bila. Varvazor je enega še narisal, je v bistvu dva narisal. Spodnji je bil od Porcije, gore na hribu bila pa razvalina, že takrat je bil Varvazornih časov. Zdaj je še dinamitnica, recimo, iz Tavžno 526, ko še stoji. No, stoji to vprašanje v mesecev, ampak to je pač tako, ne, to je pač pa nas je tako. Ampak, a veš, to je neka plaza zgodovina vlade. Tudi v Avstriji je bila mišljena železnica Dunaj-Trst, skozi Senožeč. In pazi, te tipi so šli v Dunaj in so rekli, mi nočemo med železnice. Ker jasno so vsi živeli od furmanstva, od posojanja konjev, kovačij in tega. To je bilo 27 štaril v Senožeče. Ni čudno, da je že nazaj. Ja, no glavno. In fakat so potem speljali železnico čez Divača, ki je bila pa bistveno manjša v tistem času. No, hoče, da je to kombinacija, bi rekel, nekih čudaških ljudi, pa neke zgodovine, ki je v bistvu zelo zanimiva, ampak totalno, ne vem, kaj da rečem. In ti imaš zdaj dol Mer, avtocesta je šla mem? Avtocesta je šla mem, Mer je blazen, imamo recimo domačo hrano, vse je iz njive, mleko, vse. Tako da to je zaenkrat dovolj, ne nazadnje, več. Kuraš se z drvmi, tako je treba, ne. Čim manj ogličnega odtisa in čim manj biti odvisen od elektrike, nafte, pa česa še. Ja, to.
Ja, točno. Zdaj povej, no, kaj smo te vsi pozabili vprašati, ti bi si pa srčno želel to povedati. Čakaj, najprej sem vrnil na prejšnje vprašanje, tako zgleda, da smo mi tja prišli v glavnem za našo vas. Ne? Aha, ok. Ja, še to povem. Ja. Prehiter sem vam rekel, da morate nekaj hotel še povedati. Ja. Mi smo že tja z namenom, da gremo v staro bajto in tam smo jo najdeli in tam tja smo šli. Potem se pa to izkazalo kot na nek način zelo dobra ideja, ker imamo tam smo imeli vrtec takrat, pa šole, pa do Ljubljane je izjemno blizu, hkrati si pa že na mojem najlepšem delu Slovenije. Tam je res lepo podnanost. No, v glavnem tam se pravi Kamnito tako, ta pravo, to nam je bilo recimo eno od kriterijev, da gremo tja, da je taka avtentična, prastara bajta, ki z ognjiščem in črna kuhinja in te zadeve. To je pomembno. Ne? In sem mislil, da, veš, da bo to tudi domačinom dal, ko pride nek novajlija, ne bi temu rekel, v neko staro bajto, že to nek zagon ljudem, da to vidijo pa da rečejo, lej, super, torej se nekaj da narediti. Ne? A veš, da si z nekega starega jajca, ki misliš, da bo se kar zrušil, narediti neko kvaliteto bivanja. Ne? Ampak to je šlo popolnoma mem. In to gre po celi Sloveniji, gre po moje to kar malo mem. Veš, vsi bi najraje gradili novogradnje, betonsko, stekleno, jeklene. No, ampak lej, pač tako je. V glavnem, ampak jaz moram že te ne zamenjati več drugega. Posluš, vse ni šlo kar tako mem. Vse vsi govorijo o tem. Čudak je pač šel. Čudak, ja. No, v glavnem. Ampak je, meni je to všečno. Mislim, veš, kako bi rekel, ljudje se zelo premalo svoje statemente govorijo okoli. Se gleda, so vsi zelo oportunistično obnašate. Jo, ne vem.
Mislim, tako hočem reči, ne, in noben več ne vem, no. To je recimo ena taka meni, kar malo tragična stvar. Bolj bi se mogli ohranjati neki stvari. Pa ne govorim samo o dediščini, nazadnje, kulturni, karkoli, veš. Ampak tudi, veš, tako, da tisto, kar pač sproduciraš, probaš narediti maksimalno, pa da se to tle vidi. Tako, ta angažma oseba, da je maksimalno. Se vidi pri nagradah. No, le, to ni namen. Vem, ampak je neki, neka spodbuda, kakorkoli. No, tako, ja. Veš, kdo ljudi tako reče, sej nagrada, vse. Ampak čakaj, vse, ne? Zakaj pa ne? Američani se zelo znajo pohvaliti, ne? Mi tukaj pa, vse tiste nagrade, vse to, narab je dal nazaj. Čakaj, zaslužil si jo, ne? Verjetno so dal kar tako, ne? No, ne vem, zdaj. Tle pa bo biti aplavz zdajle. Ok, no zdaj pa tist, kaj smo te vsi pozabili vprašati? Veš, če bi si naredil eno knjigo, ki bi mi nadomeščila vse ostale knjige, mislim, že je to možno. Sore. A je? Knjiga čudes, recimo, ne? Nekje zadnjo imam, kako bi mogla zgledati, ampak ko pa bi jo rad na papir spravil, pa ne veš, kako bi mogla. Imam jaz že en osnutek pripravljen. Pri meni Štacunka vprašal. To ti mene sam s to vabaš, da potem stripe kot mogo. Ja, le, poslušaj, sem trgovc, ne, to je, ne. Ne, imam eno tako, ki ni strip, boš videl. Boš videl. Ta knjiga, ki bi jo ti rad naredil, je že narejeno. Lahko pa dobiš navadno, lahko dobiš v usta vezano, kak ti srce poželi, boš videl. To je vem, je taka, brez lista verjetno. Ne, to pa ni to ne nisem take. No, vse tako. To je ena taka. Čakaj, nisem te prav razumel. Ti bi v eno knjigo spravil povzetek vsega, kar si... Ne, svoj povzetek. Ne vem. On bi rad spravil vse, kar občuti in kar misli. Ja, mislim tako. In kar doživlja in vse. Knjiga ima nek poseben tak status, ne, veš. To je nek, kako bi se temu rekel, external, kaj že, memory, ne, človekov, a ni? Zunanji disk. Te sem večkin šipek na tem področju. No, vse sem po slovenski rekel, zunanji disk, ne. Ja. A veš, ne moš se v glavi nositi. To je bilo zanimivo, sam ne vem, kako to zgleda, to je pa res. Ma kdo od vas kakšno vprašanje? Ja, klik to, normalno, kaj ste rekel, me zanima, če berete tudi druge stripe, pa če ste imeli kakšne vzornike, pa če imate še zdaj. Ja, mislim, berem stripe, se pravim, tudi hodim k Sandiju kupati in če se da, mislim, kamorkoli grem, tudi če je tak jezik, ki ga ne razumem, ampak da je strip recimo zanimiv, ker jaz sem malo tako, bi rekel, malo razvajen, pa imam zelo rad, da je tudi narisano dobro, pa tudi zgodba, da nekako stoji. No? In to pomeni, da ravno vsak strip pač ne gre tle noter. No? Ampak tisti, ki pa gledajo, pa absolutno jih kupam, jih imam doma na knjižnici, preberem in mislim, zelo berem to. Ja, no, eden je recimo Alex Sinner, pa tale Sergio Topi kolekcionar, recimo, ki se ne zanči vzel, ne. Ampak to so avtori, ki so, večinoma so že mrtvi, a so pa nehali risati, ne. Malo grozljivo, pravzaprav, no, mislim, ne vem, ampak taki, no, Italijani so recimo izjemni, ne, zelo dobro, pa ta Argentinca dva. Ja, no, argentinska šola je blazno močna. Ja, pa Preča, ne, ta. Ja. To je kombinacija zgodbe in dizajna, izjemna. Namreč pri stripu, ne vem, sam tako nakratko, so določeni stripi, recimo, ki jih kjer do enega 15 leta slika preprosto odbija, ne, ki rečeš, tole pa za nič narisam, ne. Ko si pa starejši, pa vidiš, da je to v bistvu tista kvaliteta, ne, ampak ti kot otrok, se jaz pri sebi, recimo, ne vem, mogoče ti drugače, kot otroku ti je mogoče
predobra in jo sploh ne razumeš. No, recimo nek ta Breša, Obanja, Fotrsi, jaz tega nisem bral, ne. Jaz sem pa to že od začetka, mi je bilo zelo všeč, jaz pa pomilujem ljudi, ki recimo Karla Forda berejo. Ja, dobro, okej. Ker to je pa, ne vem, mislim, glupo, no, ne vem, kaj je. En časa zanimivo, pa je pa skozi... Meni pa, jaz sem pa prav, meni pa nikdar nima, pa ne vem zakaj, pa bi zelo rad to bral, ali pa Zagore, to pa sploh, no. Ne razumem ljudi, ki to, eni za to zberajo, samo še mislim. Dobro, tega to fajn, ker... Ne, jaz zdaj si dva stripa omenil, ki jih recimo jaz 40 let nisem prebral, ne. Aha. A veš? No, prej si pa, ne? Ja, zelo malo. Aha, to me čuda, recimo. Mi to ni sedel, ne, ampak tako, kot si rekel, ne, zame mora stati, veš, ko so italijanski stripi prišli sem jaz bral že francoske stripe, ne. Pa ti si poliglot? Ne, so bi že ti tudi objavljali. Jaz samo slikce gledam. Ja, to je nekaj, ne. Ja, se tudi jaz slikce gledam. Moraš biti če bolj pameten, če teksta ne razumeš, pa slikce gledaš. Ja. Še kakšno vprašanje mogoče? Jaz bi najprej rada rekla samo tista knjiga vseh knjig, ne? Ja. Ki bi jo razvijala. Jaz se bojim, da to je predvsem tako misija, ne mogoče Se je. ker tale external memory, kot si ga pomenoval, zunanji pomnilnik pri človeku tvojega tipa, to ne bo šlo, ker se ne konča pomnjenje. In se ne konča usrkavanje, ne? In dokler bodo imele na slikcah obleke, nalepke in bodo posod neki mali detalji, ki jih ti tudi iz življenja črpaš, potem ta zunanji pomnilnik, mislim, bo še vedno črpal in knjiga vseh knjig ne bo nikoli končana. To je tako, kot pri Borgesu, ne, ko knjižnica postane kopija resničnosti, ne. Ja, se to... To se, ne tako, da mislim, se mi je že hudo, ker moram to takole reči, ne. Gospa, saj smo vas razumeli, čudenje, ne, to ste hotela reči, ne. Da ne bo meni iluzije, ne. Ampak bi pa potem tisto vprašanje mogoče drugače obrnila, ali se je kdaj zgodilo, da si pa kakšno knjigo bral in si rekel, pa se je te knjige pa ne bi jaz nikoli ilustriral. Ali postane kljub vsemu neko besedilo, ki mogoče na prvi pogled, pa na prvo branje čudno izziv. Mislim, ali... Pa takih knjigah ne bi delali po mojem ogromno. Recimo Herodotove zgodbe so že to ne bi daš delati. Ker sicer je fajn napisan, ampak da bi zdaj to risal tiste perzice, pa veš, pa to, mislim, si ne predstavljam. Skupinske scene. Ja, tudi to, ali pa tudi tako, a veš, da je to vse tako z nekimi obremenjeno, z nekimi psevdozgodbami, odvodi ven, veš, iz neke rdeče niti, tistega že ne bi mogel, recimo. Ali bi pa prečisto, recimo, da bi pa ilustracija vse to precedila, pa da bi ilustracija bila pa samo... Ja, pa ne vem, če je to še sploh to, ne. A veš, nekako, pa mi je tista antični svet zelo všeč, pa ga zelo rad berem te avtorje, ampak nekako, ne vem, ne vidim, da bi to pa sploh se lotil ilustriranja, recimo. Prej mogoče res strip, recimo, ampak ilustriranja pa sigurno ne. Ne, recimo, če že... Aha, no, ampak tole, ki si omenil, no, to pa zanimivo, recimo, ne, v stripu mogoče še, v ilustriru pa ne. Ja, mislim, ja, ker tam je le, to so take epske zadeve, ne. Ja. In se mi zdi, da strip ima mogoče bolj na to, bolj na ta čustva lahko igra, ne. Bolj ima to dramaturgijo noter zrihtano, ne. Ilustracija je le, je hiter, ne vem, si v nekem moralu, če se spomniš tist, kaj so Mehičani risali, ne, po železniških postajah, da se svoje neke delavce pa dodali, ne, pa tak. Strip je pa bolj organski, bolj se prilagaja, bolj je življenjski, bolj je plastičen lahko zavljami zgodba. A veš, zato se mi zdi bilo tako. Nezanimivo, se pravi.
ki ga ta zgodba pravzaprav zlepljenega skupaj drži, se mi zdi zelo pomembna. No. To sem res, mislim, še lepo, precej časa pravzaprav začutiš in ne nazadnje tudi zgodbo imajo ljudje, predmeti, mislim, zgodbe so povsod, da se obkrožajo in to se mi zelo na nek način, če to jemljaš kot svoj, bi rekel, arzenal, ne, kjer lahko, ali pa ver, kjer lahko črpaš stvari, se mi zdi, da zlepa ne ostaneš brez materijala. Ne. In to se mi zelo pomembno, zgodba, ta prava zgodba, jo iskati, najdeti, ne vem, oblikovati, to se mi zdi ful pomembno. No. To se mi zdi zelo pomembno. Čeprav na koncu pa ne vidna, ali pa nekako utišana, ampak zgodba se mi zdi pa res tako, ne vem, zelo ključna pa vse te stvari, no, pri risanju. Pa vseeno, recimo, imaš občutek, da bi raj čist sam vse naredil, ali že po predlogah nekoga? Aha, ja, mislim, tudi oboje, ampak zdaj mi bolj paše po predlogah nekoga, še vedno noter lahko najdem toliko nekih podzgodb ali pa usporednih stvari, veš, da si lahko najdem neke svoje interne zgodbe, ne, ampak hkrati pa jaz sem tudi sam, veš, vse, kad bereš, pa gledaš okoli, pa hodiš po cesti, pa vidiš stvari, pa se pogovarjaš, pa se kar, veš, se stvari nekako sestavljajo, se povezujejo, ne, in to se mi zdi, tako da ljuda strip se mi zdi. Zanimivo je, veš, jaz, recimo, ko spoznavam te avtorje, ne, jih je dosti, ki pravijo, hočem se sam narediti, avtorski strip, recimo, ne. Ampak tujina tega praktično ne pozna več, ne. Zaradi hitrosti vsega, torej pritisk založnikov, ne. Čim hitreje sklepati skupaj, torej nekdo bo naredil svoj del, torej scenarij, nekdo bo zrisal, nekdo bo poloviral. Prišlo je že to gledati, da nekdo riše obraza, nekdo ozadja, nekdo avtomobile, razumeš? No, sam ti govoriš o uni produkciji, DC ali pa Marvela. Ne, zdaj tudi Francože že to hladno šibajo, ne. In poznam tudi recimo avtorje, ki pravijo, gledaj, nikoli več ne bi delal po svojih nekih scenarijih, ker in se mi ne kontakt, ali sem se spraznil, razumeš, ne. Po drugi strani pa vidim, da določeni imajo to čisto obrt, ne. Pravzaprav isto, kar boli to stroj na štanco pa dodelati, ne. Ja ne, a veš, mislim, on že dobi, se ti pravi, ne, a veš, eni že dobijo pravzaprav vse kroki je narisal, to se pravi, on samo finalizira, se ne rabi več misli, ne, samo ček, ne, to je to, ne. Verjamem, da je tako enostavno. Ne, ni tako enostavno, ampak pravim, da so določeni toliko zverzerani, ne, da je to nekaj neverjetnega. Nema to čisto obrt, ne. A veste, poznam tudi take, ne. Recimo, gledaj, primerno, ko sem že parkrat imel, Kordej, ne. Če normalen risar letno zriše en, maksimalno 2 albuma, on zriše 4 do 5. Ker je to hiter. Hiter, nima 6 pomočnikov. Ne, on je, recimo, da je to hiter, ampak s to brzino njemu kvaliteta ne pada, ne. In je večkrat že rekel, prav, jaz se ne bom več zgod zmišljeval, hočem jih dobiti, ker se mi ne ljub več razmišljati. O tem jaz rad rišem, ne da pripovedujem zgodbo, ne, ampak... To je tudi zanimivo, kar praviš, ne. Da se vsak malo drugače, ne. Ja, pa imaš kakšno obdobje, veš, kot kaj drži tako.